Lepo pozdravljeni, dobrodošli na današnjem dogodku, ki ga v društvu Vtis organiziramo skupaj z našim zlatim partnerjem, podjetjem GEN-I. Govorili bomo o prihodnosti mobilnosti in obnovljivih virih energije. V teh časih, ko so možnosti za druženje v živo zelo omejene, smo v društvu Vtis še posebej aktivni z virtualnimi dogodki in dodatnimi aktivnostmi. Tudi število članov vztrajno raste, zdaj nas je že več kot 1700. Tak dogodek kot danes nam omogoča, da se nas še nekoliko več, kot bi se nas sicer v živo, lahko poveže v zanimivi razpravi na določeno temo. Najprej bo potekala okrogla miza z govorci iz društva in podjetja GEN-I. Potem nam bo dr. Igor Koprivnikar, član uprave podjetja GEN-I, predstavil zadnje dosežke in veliko rast, razvoj podjetja GEN-I, kjer verjamem, da je tudi za mnoge od vtisovcev lahko zanimiva karierna priložnost v tehnološko naprednem in v prihodnost usmerjenem podjetju. Ta prvi del, okroglo mizo in predstavitev GEN-I, bomo snemali, zato da jo lahko kasneje objavimo na spletni strani društva in jo vidi še kdo, ki se trenutno ni uspel priključiti. Potem pa bo na voljo tudi malo bolj sproščena diskusija v Zoom breakout roomsih, kar bi bilo na navadnem dogodku. Druženje po dogodku, neformalno druženje, bo tokrat virtualno v teh skupinah, kjer se boste, upamo, lahko sami vanje razvrstili, če ne, pa vas bomo tudi usmerili. Zdaj bi se še posebej zahvalil GEN-I kot našemu zlatemu partnerju, da z njimi že tako dobro sodelujemo in morda povabil še kakšne potencialne partnerje ali člane, ki ste v podjetjih, ki cenijo izkušnje iz tujine, da predstavite možnosti za sodelovanje. In bi pa kar predal besedo Toni Pavlin, ki bo moderirala okroglo mizo. Super, hvala lepa za besedo, Timotej. En lep pozdrav vsem skupaj še v imenu GEN-I. Sem vesela, da lahko podpiramo delovanje društva že od leta 2018, smo partner in s tem spodbujamo delovanje društva, zastavljene cilje in podpiramo take dogodke, kot je današnji. Tema današnje okrogle mize je pa zelena transformacija, zelo aktualna tema, prihodnost mobilnosti in obnovljivih virov energije. In danes so z nami super govorci, ki so se povezali iz Londona, Delfta in Ljubljane. Da jih samo na kratko predstavim, več pa potem v okviru uvodnih vprašanj. In sicer danes so z nami Maša Švab, vodja službe za trajnostni razvoj in elektromobilnost v GEN-I, dr. Marko Jošt, docent na Fakulteti za elektrotehniko v Ljubljani, Jure Vrhunc, vodilni inženir v avtomobilskem podjetju Jaguar Land Rover, Nejc Keržinič, doktorski študent prometnega načrtovanja na Tehnični univerzi v Delftu in Mark-Jan Kirn, magistrski študent menedžmenta na London Business School in nosilec franšize Cars & Coffee v Sloveniji na Hrvaškem. Vse poslušatelje bi želela ob tej priložnosti spodbuditi k temu, da postavljate vprašanja, lahko že tekom okrogle mize, lahko to naredite z virtualnim dvigom roke, lahko zastavljate vprašanje v chatu oziroma se preprosto oglasite, ko bo to možno. No, pa predlagam, da kar začnemo. Dr. Marko Jošt, torej kot omenjeno, je docent na Fakulteti za elektrotehniko v Ljubljani. Njegovo raziskovalno področje je fotovoltaika, predvsem perovskitne in tandemske sončne celice. Marko, ti si na podoktorskem usposabljanju v Nemčiji sodelavci izdelal tandemsko sončno celico z doslej največjo učinkovitostjo pretvorbe svetlobne energije v električno in se tako s kolegi iz Helmholtz centra v Berlinu in Univerze v Ljubljani postavil ob bok raziskovalcem Stanforda, MIT-ja in Oxforda. Mene pa zanima, kaj tak dosežek po tvojem mnenju pomeni za fotovoltaiko. Torej, a si fotovoltaika s tem počasi utira pot med ključne tehnologije pri transformaciji energetskega sistema in se obeta kot prava rešitev, recimo pri zniževanju ogljičnega odtisa in v boju proti podnebnim spremembam? Hvala za povabilo na to okroglo mizo. Jaz bi začel verjetno kar na koncu tvojih vprašanj in sicer v bistvu je fotovoltaika v zadnjem času v neki eksponentni rasti.
V bistvu smo v zadnjem letu je bilo postavljenih več kot 100 gigavatov elektrarn, tako da se pač celotna številka vseh elektrarn približuje že moči enega teraflopsa, kar pomeni, da v bistvu fotovoltaika postaja en pomemben igralec na energetskem trgu. Vsaj po mojem mnenju je to en izmed načinov, da zmanjšamo ogljični odtis, da pripomoremo bolj k čistejšemu okolju. Zdaj, skupaj s tem, da število elektrarn narašča, je tudi posledično cena zelo padla. Tako da po nekih informacijah je fotovoltaična energija trenutno že najcenejši vir energije na svetu. Seveda ima določene slabosti, kot to recimo, da ponoči energije ne pridobivamo, verjetno je tudi zaradi tega še ponekod odpor do sončnih panelov. Zdaj, da se to še bolj razvije, je pa potem treba najti neke nove rešitve, pač še izboljšati tehnologijo in tle je to področje, s katerim se jaz ukvarjam, in s tem, da raziskujemo nove materiale, ki se jih lahko v sončnih celicah uporabi, in en izmed teh materialov je perovskit. In ta perovskit zelo dobro deluje v kombinaciji s silicijevimi sončnimi celicami, ki so pa zdaj standard. Pri vsaki novi tehnologiji je tako, da je treba pač pokazati, da je dobra. In ta naš dosežek je v bistvu pokazal, da so tandemske sončne celice ena izmed poti, kam lahko gre fotovoltaika naprej. Tako da mislim, da je to en pomemben dosežek, ki je pokazal tudi, rekel, investitorjem, se pravi ne samo akademskemu svetu, ampak tudi industriji, da ima ta tehnologija potencial in da se splača tudi investirati naprej in pač nekako spraviti ta produkt na trg. Se pravi, te tandemske celice, čeprav razumem, so še vedno v fazi raziskav in razvoja. Zdaj, torej do neke proizvodne industrijske jih loči še nekaj časa, tukaj govorimo zdaj o letih, desetletjih, pa zanima me recimo predvsem, kdaj bodo na voljo končnim uporabnikom in kdo bodo prvi končni uporabniki? Ja, zdaj je v bistvu, to je kar en tak boom, ne. Mogoče komu kaj pove, ampak nekje je na leto objavljenih več kot 3000 člankov na temo perovskitnih sončnih celic oziroma perovskita. To je nekje 10 na dan, to je res ogromna številka. In gre v bistvu razvoj nekje skoraj paralelno, ne, v akademskem svetu in pa v industriji, da obstaja nepar podjetij, ki so že kar daleč s komercializacijo. Mislim, da najbolj znano je verjetno Oxford PV, ki je nastal kot spin-off iz Oxfordske univerze in imajo, mislim, da so zbrali že več kot 60 milijonov evrov sredstev za razvoj, ne. Tako da oni obljubljajo nekje naslednje leto, da bojo prišli na trg. Zdaj, a je to realno ali ni, koliko je zdaj v tem marketingu, tega ne vem, ampak sigurno je ta vstop na trg blizu. Zdaj, kakšen bo ta produkt, a bo ta zahtevana življenjska doba 20-30 let že takoj od začetka, ali bo to se s časom razvilo, je še vprašanje. Tako da jaz mislim, da v roku 2-3 let zna biti, da bo že izdelek s perovskitom na trgu. Kakšna bo aplikacija, bo to bolj pač majhni testni neki obrati, tega pa še ne vem, ampak verjetno bo tako, ko gre pač pri fotovoltaiki s časom počasi naraščalo, ko se bodo tudi izdelki izboljševali. Uporaba je pa, po moje bo tako, kot so zdaj fotovoltaične elektrarne, se pravi na nekih industrijskih objektih ali pa tudi na domovih, na strehah. Tako mislim, da je področje uporabe kar veliko, je pa tudi ena nova nišna smer, se pravi za pridobivanje pač elektrike v prostorih, se pravi perovskit je dober absorber svetlobe, tudi če je ta količina majhna, te svetlobe, tako da se lahko tudi uporablja za napajanje nekih Internet of Things, manjših modulov ali česa takega.
Ok, super, hvala Marko. Zdaj pa se kar predstavljamo na naslednjega govorca danes, in sicer Mark-Jan Kirn, magistrski študent managementa na London Business School in nosilec franšize Cars & Coffee v Sloveniji na Hrvaškem. V času dodiplomskega študija ekonomije in menedžmenta na milanski Bocconi univerzi je z namenom deliti strast do jeklenih konjičkov tam s partnerjem soustanovil Pure Drivers Club, ki načrtuje izjemne dogodivščine za ljubitelje prestižnih avtomobilov. V strateških partnerstvih se je tako povezal z vodilnimi podjetji v avtomobilistični industriji, kot so Lamborghini, Porsche, BMW in Alfa Romeo, ter z njimi sodeloval pri različnih projektih usmerjenih v prihodnost. Mark, ko sem se pripravljala na tole okroglo mizo, sem v Deloittovem poročilu prebrala in tam navajajo, da bo močno gospodarsko krče nesorazmerno prizadelo zahodno bazirana avtomobilska podjetja s portfeljem, v katerem prevladujejo športni terenci, pick-upi in luksuzna vozila. Kaj torej po tvojem mnenju to pomeni za sektor luksuznih vozil v prihodnosti in kako se na take spremembe pripravljajo podjetja, s katerimi sodeluješ? Ja, preden začnem, bi se rad zahvalil društvu TIS in pa GENI za povabilo na to okroglo mizo. No, da se prvo dotaknem kar tvojega tega uvodnega stavka. Sam s tem dotičnim poročilom Deloitta nisem seznanjen, tako da ne vem čist, kdaj je bil objavljen in pa seveda tudi na katero časovno obdobje se navezuje. Zdaj, na podlagi današnjih podatkov, ki jih imamo na razpolago, se s tem ne bi čisto strinjal, da so prav te sektorji, da bojo prav te sektorji nesorazmerno prizadeti. Definitivno se mi zdi, da v zadnjih parih letih je bil trend v avtomobilski industriji predvsem usmerjen v športne terence. Tako da prodaja športnih terencev se je v zadnjih letih v tem sektorju dvigala, tako da mislim, da bo samo okrevanje dovolj hitro, hkrati pa že prvi podatki kažejo na to. Zdaj, če se čisto skoncentriramo na neko celoto, vemo, da letošnja situacija s pandemijo je prizadela celotno ekonomijo, hkrati tudi avtomobilsko industrijo. Mislim, da zadnji podatek, ki sem ga sledil, je, da se govori okoli 25% upad prodaje globalno, sprav po celem svetu, ampak to v celotni avtomobilski industriji. Seveda premium segment je bil ravno tako prizadet, so pa zadnji podatki, predvsem mesec avgust in september, zelo optimistični. Nekatera luksuzna podjetja, kakor so Lamborghini, so celo objavili svoje rekordne številke, tako da vidimo, da je okrevanje dejansko v premium segmentu oziroma temu luksuznem sektorju dejansko hitrejši kot v neki, bi rekel, osnovni value oziroma base entry vozila. Tako da ja, s tem tvojim začetnim odstavkom se ne bi ravno strinjal. Je pa res, da dejansko se podjetja poleg zdajšnjih trendov v prodaji, kakor so športni terenci, ukvarjajo tudi z različnimi temami glede future mobilityja. Po mojih pogovorih z vodilnimi podjetji so to predvsem trenutno je neka tekma v elektrifikaciji vozil oziroma v razvoju električnih pogonov za svoje modele vozil. To predvsem mislim, da v premium segmentu je bila Tesla prva, ki je uspela povezati dejansko elektriko z nekim premium produktom, svojim modelom S. Zdaj, lansko leto se je tej nekako tekmi pridružil tudi Porsche s svojim Taycanom, tako da se razvija počasi tudi te električni pogoni v premium segmentu, se dejansko razvijajo in bi rekel tudi v zadnjih par let na vseh avtomobilističnih sejmih je predvsem govora o elektriki. Mislim pa, da to je bi rekel, ta bližnja prihodnost je elektrika, daljna prihodnost pa, ko nekako elektrika začne prevladovati v vseh vozilih, tudi zaradi zdajšnjih regulacij. Mislim, da se bo predvsem se bo ta razvoj future mobility usmeril predvsem v 3 segmente. To pa so prvo, da bojo razvili neke dodatne storitve za svoje uporabnike in za svoje vozila, kot naprimer že danes živimo v nekem digitalnem življenju, vsak ima svoj telefon ves čas sabo, tako da avtomobili bojo postali še bolj odvisni od te digitalne industrije in tehnologije na splošno. Potem, ko bo nekako to uveljavljeno, se bo začel razvijati car sharing,
sicer premium segment že nekako testira ta svoj car sharing, predvsem Porsche je začel, se mi zdi, da leta 2018 s tem svojim prvim programom, ki se imenuje Porsche Passport v Severni Ameriki. Mislim, da lansko leto so dejansko se razširili še na nekaj dodatnih mest. Vem, da se začelo se v Atlanti in dejansko ta Porsche Passport je neke vrste program, kjer se uporabniki pridružijo, plačujejo neko mesečno naročnino in s to mesečno naročnino dobijo enega izmed modelov, ki si ga izberejo znotraj te Porsche flote vozil in na določene časovne intervale to vozilo tudi zamenjajo z nekim drugim vozilom, ki ga pa prej uporabljal nek drug uporabnik. Tako da dejansko to je že neka prva oblika car sharinga v premium segmentu. No, ko pa, mislim, za moje pojme najbolj pomemben razvoj pa bo razvoj v bistvu avtomatizirane vožnje, ki pa bo potem razvila ta premium segment in vse razvoje, ki sem jih prej omenil, se pravi car sharing, digitalne storitve, še na nek nov nivo. Super. Se pravi, ta trajnostna prihodnost pomeni torej selitev od lastništva k nekim storitvam. Ja, mislim, zanimivo je, da se mi zdi, da ravno lani so opravili neko tako dosti razširjeno anketo na podlagi tega, kjer so vprašali te, bi rekel, uporabnike oziroma lastnike teh premium luksuznih vozil, če bi bili pripravljeni sprejeti neko to obliko car sharinga. Zanimivo je bilo, da večina lastnikov iz prav teh segmentov, se pravi premium in luksuznih segmentov, je odgovorila, da ja, medtem ko tisti iz nekih v bistvu neki uporabniki teh base entry oziroma value vozil, so tudi odgovorili, ja, ampak manjši delež ljudi. Tako da zanimivo je videti, da dejansko bi bili pripravljeni tudi v premium segmentu sprejeti neko obliko car sharinga. Je pa res, da ko so jih vprašali, a so pripravljeni za car sharing zamenjati svoje trenutno vozilo, je bil odgovor strogi ne. Tako da samo lastništvo, jaz mislim, da bo obstalo sigurno še nekaj 10 let, je pa seveda odvisno tudi od samega razvoja tehnologije, kako hitro se bo ta avtomatizacija in vse to, kar sem prej omenil, razvilo. Je pa tudi res, da se mi zdi, da ne vem, že v bližnji prihodnosti bo neko sožitje vseh teh različnih oblik potekalo. Tako da se pravi, imeli bomo svoje lastniške avtomobile, imeli bomo car sharing, imeli bomo tradicionalne, se pravi taksije, Uberje in dejansko bo, mislim, da to je neka srednja pot, ki se bo razvila. Okay. Super. Super. Se premikamo k tretjemu govorcu danes, Nejc Keržinič, doktorski študent prometnega načrtovanja na Tehnični univerzi v Delftu na Nizozemskem. V sklopu doktorskega študija raziskuje potovalne navade in pripravljenost uporabljati deljene prevoze na klic, torej ride-sharing storitve, kot je na primer Uber Pool, ter kako te storitve čim bolje povezati z obstoječimi trajnostnimi oblikami prevoza, kot so javni prevoz, kolesarjenje in peš hoja. Nejc, mene pa zanima, kako se Ljubljana lahko primerja z večjimi mesti, kot je na primer Amsterdam. Pri takih stvareh je manjšim mestom pri implementaciji takšnih tehnologij lažje, težje? To, za začetek. Ja, najlepša hvala za povabilo na okroglo mizo. Sprav, ja, jaz delam trenutno raziskave v zvezi s tem, ali so ljudje pripravljeni deliti prevoze in v kakšni meri so pripravljeni zamenjati svoje trenutne navade mobilnosti. Glede, kaj se lahko Ljubljana nauči, pa mogoče, da primerjave z večjimi mesti, kot je Amsterdam, niso lih na mestu. Se mi zdi, da je veliko težje se primerjati z večjimi mesti, ki imajo večjo populacijo in s tem večji trg in precej drugačne rešitve, kako reševati promet. Tako da recimo Ljubljano je precej bolj primerno recimo z mesti, kot je Utrecht, recimo, če smo na Nizozemskem. Če pa gremo recimo kam, kjer je tudi mogoče sama kultura bližja, recimo Nemčija, Avstrija, Švica ali pa Severna Italija tudi. Ker na Nizozemskem vsem, kot vsi vejo, verjetno je kolesarjenje precej razvito in zaradi tega so primerjave dokaj težke. Ampak vseeno lahko recimo kakšne te manjše rešitve lahko pa vzamemo od povsod recimo. In to recimo ena glavnih stvari v Amsterdamu recimo, da se predvsem prioritizira kolesarjenje, hojo in pa javni prevoz za avtomobile, pa sploh znotraj mesta precej
otežen dostop in s tem se poveča število ljudi, ki lahko pride v center in ki lahko normalno prehaja skozi center. Glede tega, a je manjšim mestom lažje ali težje, bi rekel, da po eni strani oboje. Če gledamo aktivne oblike mobilnosti, se pravi kolesarjenje in pa hoja, je manjšim mestom sigurno lažje, ker so razdalje precej manjše in lahko praktično vsaka pot se opravi z kolesom. Recimo v Ljubljani od konca do konca mesta nekje 10 km, kar je za nekoga, ki mogoče malo bolj fit, to brez problema. Za v center je pa nekje 5-6 km, kar pa skoraj vsak lahko opravi brez problemov. Slaba stran manjših mest je pa to potem, da recimo za javni prevoz, za oblike delene mobilnosti težje, ker je trg manjši in zaradi tega dobi tisto kritično maso ljudi, da se vzpostavi nek dober sistem, je potem tudi težje. Torej, kaj je recimo končni produkt vašega raziskovanja? Se pravi, mi gledamo zdaj predvsem razliko med recimo navadnim Uberjem pa Uberpoolom, ker Uberpool združuje poti večjih potnikov in s tem bolje izkoristi kapaciteto avtomobilov. Tako da jaz sem zdaj zaenkrat šele leto pa pol, tako da imam prve rezultate sicer že imam, ampak imam še skoraj 3 pred sabo. Ampak prvo, kar kaže, je, da načeloma ljudje so pripravljeni deliti prevoze in niti ne rabijo biti toliko zelo cenejši od navadnih prevozov, da bi bili pripravljeni jih uporabljati. Je pa nasplošno precej malo zanimanja, oziroma ni toliko interesa za te inovacije, sploh za krajše poti po mestu, sicer to je bilo na podlagi Nizozemske, da za krajše razdalje po mestu ljudje še vedno najraje uporabljajo kolo, na drugem mestu pa avto in javni prevoz. Prevozi na klic so pa daleč na 4. mestu. Zanimivo. Super, no, se še vrnemo potem na to temo. Jure, naš 4. govorec, deluje kot vodilni inženir v podjetju Jaguar Land Rover v Londonu. Jure, sam da preverim, da smo vzpostavili zvok pri tebi. Se slišimo? Jure, ta prej nekaj časa nismo slišali? Ok, mislim, da ne. Če ne, se pa predstavimo k Maši, pa potem Timotej pa Manca, mogoče, če samo še Jure tu malo podpore ponudita pri tem zvoku, ker očitno, da še nekaj ne dela. Torej, gremo kar k Maši, naši 5. govorki danes. Ti kot vodja oddelka za trajnostni razvoj in elektromobilnost vodiš z Zgledom. Si tudi sama lastnica električnega vozila že 2 leti in pol in imaš en kup izkušenj glede polnjenja. Zdaj za začetek bi te jaz vprašala eno splošno vprašanje. Kako se GEN-I loteva zelene transformacije? Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Mi smo se zelene transformacije, razen dejstva, da sem jaz kot testni zajček prva dobila električen avto v podjetju, da sem pač dobila celotno uporabniško izkušnjo, kako to gre, smo se lotili pravzaprav zelo sistematično. Najprej smo izračunali ogljični odtis podjetja, zdaj tisti mogoče, ki ste mečkam bolj v trajnostnih krogih, verjetno veste, da je protokol greenhouse gas tisti neka ključna metodologija za način izračuna ogljičnega odtisa. In potem smo pravzaprav ugotovili nekako tudi pričakovano, glede na to, da smo dejansko storitveno podjetje, nimamo nekih proizvodnih obratov, nekih svojih, ne vem, večjih flot, kakšnih kamionov ali česarkoli podobnega, da večji del oziroma nekako polovica CO2 izpustov na naši strani pravzaprav prihaja iz prevozov, tako naših prevozov do delovnega mesta in pa potem predvsem tudi med lokacijami. Mi smo namreč v Sloveniji v 3 koncih, pravzaprav Gorica, Ljubljana in pa Krško, kar pomeni tudi pač na različnejše migracije, tako zaposlenih, kot pa pač čisto po bom rekla, neki liniji rednih delovnih procesov. Potem na podlagi tega smo izdelali mobilnostni načrt, to je bil drugi korak. S tem smo pravzaprav tudi ugotovili, kakšne so oblike mobilnosti, koliko je nekih prevozov do delovnega mesta, med delovnimi mesti in tako naprej. Potem pa smo se pravzaprav v 3. koraku, ta je bil pa ključen, lotili same elektrifikacije, tako da mi imamo zdaj že elektrificiranega preko 70% voznega parka v Sloveniji, kar mislim, da nas uvršča pravzaprav na prvo mesto v Sloveniji, kar se tiče elektrifikacije. Tukaj smo mogli, moram poudariti, urediti tudi ustrezno polnilno infrastrukturo,
infrastrukturo na vseh 3 naših lokacijah poslovnih enot, tako da to je bil kar en tak zanimiv izziv, predvsem iz nekih zgodb pridobivanja soglasij, tako pač v nekih stavbih, kjer smo pač v najemu, na drugi strani tam, kjer smo pač mi lastniki, je bil pač vedno izziv priključnih moči, tako da pač je bilo treba urediti sistem upravljanja z priključno močjo, ampak tudi te stvari smo seveda pač mi uspešno rešili, tako da imamo, trenutno smo na dobri poti, da nekje v naslednjih 2 do 3 letih pravzaprav v celoti elektrificiramo naš vozni park. Nismo pa pozabili pravzaprav tudi na nek manjši segment, ki se pa tiče službenih poti znotraj mesta, predvsem v Ljubljani, oziroma v okolici naših poslovnih stavb. Za ta namen smo pa vzpostavili tudi projekt mikro-e-mobilnosti, tako da smo postavili električne, oziroma temu pravimo e-kolesarnice, ki se napajajo z obnovljivimi viri energije. Ena ima tudi še baterijo, ker pač ni bilo druge možnosti, tako da deluje dejansko povsem po off-grid principu. Hkrati smo pa zaposlenim ponudili pač tudi digitalno izkušnjo glede rezervacije celotnega voznega parka, odklepanja kolesarnice. Razvili smo neko aplikacijo Route Optimization, tako da smo naslovili tudi ta range anxiety, ko vsi vemo, da je pri uporabi sploh električnih vozil neka prva tista strah pred dometom, do kam se bo kdo pripeljal in tako naprej. Tako da dejansko zdaj v tem trenutku pravzaprav vsi projekti v celoti tečejo in naši zaposleni se z zadovoljstvom vozijo z električnimi vozili po Sloveniji. Super, hvala. Kako se bo pa v prihodnosti produkt GEN-I Sonce, torej mikrosončne elektrarne na ključ, povezoval z inovativnimi storitvami in rešitvami na področju elektromobilnosti? Jaz bi najprej v začetku bi mogoče izpostavila to, da če mi govorimo o nekih trajnosti prihodnosti in trajnostni mobilnosti, zares ne smemo pozabiti tega, da morajo biti pač vsi naša prevozna sredstva napajana z elektriko, pravzaprav proizvedena iz obnovljivih virov energije. Drugače v končnem, bom rekla, nekem cilju, ki se ga tudi zastavlja Evropa, zelo ambiciozno zmanjševanje pač CO2 odtisa, nekako nismo naredili nekega večjega koraka. Tako da zagotovo je sončna elektrarna, tako kakor je že pred mano kolega Marko, če se ne motim, izpostavil, torej fotovoltaika trenutno ključna tehnologija na trgu, ki je nekako najširše dostopna čim večji množici uporabnikov. Ne dodam tudi to, da mogoče sonce pravzaprav niti ni obnovljiv vir energije, ampak bi mu lahko celo rekli, saj za nas vse, ki smo danes prisotni tukaj, da je neskončen vir energije, tako da je zares neka primerna energija za izrabo. Skratka, ključno je seveda povezovanje porabnikov, v tem primeru električnega vozila preko polnilne postaje in pa seveda sončne elektrarne na nek ustrezen in pameten način. Tako da se pravi razvoj produktov, ki so povezljivi in pa seveda uporabni na koncu za naše uporabnike, je nek ključ oziroma smer, na katero mi stavimo za prihodnost. Kako daleč pa smo recimo v primerjavi z ostalimi svetovnimi oziroma evropskimi mesti na tem področju, recimo pri posvojitvi električnih vozil? A nam je Slovencem recimo všeč car sharing ali še nismo tako daleč? Car sharing, jaz mislim, da je dejansko docela zaživel v Ljubljani. Slovenija, jaz mislim, da je majčkeno drugačna od drugih evropskih mest, predvsem zaradi tega, ker nas je precej malo. Precej malo, hkrati smo pa Slovenci na nek način, lahko temu rečem, tudi iz mojih izkušenj življenja v tujini, pa ko sem prišla potem nazaj v Slovenijo, razvajeni, da pač kar nekako ima vsak svoj avto, ker se pač ne vemo, za vikend se peljemo sem na izlet, pa potem med tednom bi se tja peljali in tako. Tako da jaz mislim, da zagotovo so pač mesta, tista neki centri, kjer se bo pač car sharing v prvi meri razvijal. Glede samih električnih vozil v Sloveniji smo bili pa nekako majčkeno v zadnjih letih prikrajšani, ker smo bili pravzaprav na repu dobave električnih vozil v Evropi. Vemo, da je bilo v zadnjih letih v Evropi pravzaprav strašno povpraševanje po električnih vozil, nekako dobava niti ni mogla dosegati povpraševanja. Te zadeve so se zdaj v letošnjem letu majhno umirile.
Tako da zdaj mislim, da je v Sloveniji trenutno registriranih nekje 2400 električnih vozil, če se ne motim. Tako da zdaj v nekem pravem trgu elektromobilnosti v Sloveniji, glede na to, če vemo, da je registriranih 1100 milijon 100 tisoč osebnih vozil, še ne moramo govoriti, ampak po deležu registracij v zadnjih letih pa zagotovo tudi ta zadeva narašča. Tako da smo prepričani, da v prihodnjih letih se bo ta zadeva samo še širila. Hvala, Maša. Jurija, se slišimo? Bolj ne. Mi te ne slišimo, tako da žal. Zdajle? Joj, groza. A me? Halo? Zdaj pa ja, super. Nekaj je zdaj. Okay. No, zdaj bo šlo. Odlično. Okay. Jure, ti deluješ kot vodilni inženir v podjetju Jaguar Land Rover v Londonu. Ko sem se pripravljala na tole okroglo mizo, pa me je res zanimalo, kako se elektrifikacija svojih vozil loteva Jaguar Land Rover, ki je manjši proizvajalec od recimo Mercedes-Benza, Volkswagen Group in tako naprej, in ki je sestavljen iz 2 luksuznih znamk, ki sta vezani na bencinske oziroma dizelske motorje. No, to sem mogla tudi malo se poglobiti. In prebrala sem intervju vašega izvršnega direktorja v severnoameriški izpostavi in je v tem intervjuju dejal, da si ne predstavlja, da bi v njegovem poklicnem življenju bila znamka Jaguar Land Rover 100% elektrificirana. Cilj pa naj bi bil, da naj bi imel vsak Jaguar ali Land Rover vsaj eno obliko elektrificiranega pogona v naslednjih letih. Torej, mene zanima za začetek, kako se preobrazbe lotevate vi, kaj so največji izzivi za inženirje in kaj so glavne zunanje omejitve, naprimer infrastruktura za polnjenje, regulativa, take stvari. Hvala za vprašanje. Mi se elektrifikacije lotevamo resno in celostno. Res je, kaj ste tudi rekla, da naša prodaja bazira pretežno na dizelskih in motorjih z notranjim izgorevanjem. To bo ostalo še naprej. Mi nimamo namena celega našega podjetja reorganizirati v električne vozila. Tudi zaradi infrastrukture. Veliko po svetu je zelo težko si predstavljati, da bi imeli električne polnilne postaje povsod. Mi delamo avtomobile, ki so namenjeni, sploh Land Rover, da gre lahko okoli sveta. Se pravi, to bo prvi problem, infrastruktura. Drugič je tako, da mi smo ogromno enih investicij vložili v razvoj novih motorjev. Mi moramo to poslovno odločitev kompenzirati in je namen še zmeraj, da bomo delali klasične motorje. Tako da, kar je rekel naš izvršni direktor, je res. Jaz sem sicer privoščen dolgo in zdravo življenje, ampak verjetno ne bomo postali povsem električni še kar nekaj časa. Oziroma, vsaj do leta 2050. Pariški sporazum Združenih narodov leta 2015 veleva, da naj bi se vsa ekonomija, med katero spadamo tudi mi, naše podjetje, bi mogla postati ogljično nevtralna do leta 2050. To bo ogromen izziv za nas, za naše avtomobile in za industrijo nasploh. Čemur mi rečemo tailpipe emissions je nekaj, kar bi lahko z električnimi vozili mi sicer zmanjšali, ampak ne gre samo za vozila, gre tukaj za materiale, za operativo, za procese v industriji. Moramo se zavedati, da če naredimo električni avtomobil, moramo tudi vedeti, iz kje bomo to elektriko črpali. Fotovoltaika je ena izmed variant, ampak če si predstavljamo, da bo cel svet postal električen, potem bomo mogli kot človeštvo se nekaj novega spomniti, kje bomo te avtomobile polnili. Se pravi, je pa tako, leto 2050 je mejnik, preko katerega mi ne moremo in bomo mogli avte predelati. In to mi zelo resno delamo. Naš cel razvoj trenutno je usmerjen v elektrifikacijo in na nove sisteme, katerih na konvencionalnih vozilih sploh nismo mogli implementirati. Zdaj noben več pri nas ne razmišlja o tem, kako bi izboljšali dizelski motor. To je včerajšnja novica. Mi tudi zelo resno se zavedamo tega in je tudi res, kar je naš izvršni direktor rekel, ne bomo povsem električni za njegovega časa, bomo pa v naslednjih parih letih vsak naš model od Defenderja do
terencev do visoko zmogljivih pač Jaguarjev, bomo imeli neko električno verzijo, bodi si popolnoma električno ali pa hibridno. In mi smo se tega zavedali že veliko prej. Morate vedeti, da narediti en avtomobil je zelo velik podvig, poleg zaradi tega, ker mora biti ta avto zelo rigorozno testiran. In mi bomo v naslednjih letu dveh dali na trg praktično cel portfolio avtomobilov, ki bo električni. Začeli smo jih razvijati pa že 5 let nazaj, ker minimalni cikel, da nek nov avtomobil spravimo skozi proizvodnjo, je 5 let, ker je treba se pogovarjati z dobavitelji, testirati, cel razvoj narediti in tako naprej. Se pravi, mi smo o tem elektrifikaciji že zelo dolgo nazaj razmišljali. Avtonomna vozila so nekaj povsem mogoče neodvisnega od pogonskega sredstva. Mogoče se mi zdi, da populacija načeloma, ki se omenja električno vozilo, misli, da je to pametno vozilo, mi inženirji to strogo ločimo. Elektrika je samo ena izmed pogonskih sredstev, avtonomno vozilo je nekaj čisto povsem drugega, so kontrolni sistemi. Če govorimo o avtonomnih vozilih, kar je tudi recimo inženirska utopija, potem je to zelo zanimivo področje in na tem tudi zelo veliko delamo in veliko razvoja v to usmerjamo. Taka vozila povsem porušijo trenuten koncept mobilnosti, kot ga mi poznamo. Mi smo do zdaj delali sploh Jaguar, naša znamka je bil, čemur mi rečemo driver's car, se pravi avto namenjen za voznika, za užitke in tako naprej. Tako, kot smo se prej pogovarjali o luksuznih premium znamkah. Recimo, jaz sem bil nedavno nazaj na sestanku z CEO-om od Lamborghinija, Stefano Domenicali. Njihov poslovni model je tak, da oni avtonomnih vozil nočejo, ker je pač Lamborghini a driver's car. Še zmeraj bodo pa sprejeli elektrifikacijo in neke določene te sisteme začeli upeljevati tudi v Lamborghini, ker drugače brez tega ne morejo. V smislu lažje zaparkirati Lamborghini in tako naprej. Več konceptov je, tukaj je zelo veliko za govoriti, recimo o čemer avtomobilska industrija se zelo veliko govori, sta dve stvari. Ena je ACES, se pravi, to je akronim ACES. A, Autonomous, C, Connected, E, Electric, S, Shared. Se pravi, avtomobili bodo na veliko načinov povezani med sabo, z uporabnikom, prek mobitelov, vse te storitve, ki smo jih prej omenjali, to se zelo veliko raziskuje. Elektrika, ja, zaradi tega, ker fosilna goriva bodo pač mogla iti iz prometa. Kako pa bomo to elektriko dobili? Pa zdaj ni nujno, da lahko bomo imeli gorivne celice. Zelo veliko se govori o vodiku, zdaj se ga tudi pri nas že raziskuje. Namreč zelo velike tehničnih omejitev. Od kje dobiti dovolj veliko število količino baterij. A je to smiselno imeti toliko velik baterij zunaj na trgu? Ko govorimo o avtomobilih, so to stvari, o katerih ljudje zelo radi, sploh moški, se mi zdi, govorijo o nekih tehničnih presežkih, pospeški, ko gre hiter in tako naprej. Pri elektriki največ ljudi zanima samo en podatek in to je verjetno, veste, range, se pravi, koliko daleč celo z enim polnjenjem peljem. A ima smisel dati na avto baterijo, ki je toliko težka, da se lahko z njo peljemo 600 km, pri čemer 99% časa se vozimo od službe pa nazaj na 20 km, je nekaj, kar se moramo vprašati. Zelo malo ljudi govori, poleg težave o izpustih, se pravi izpušnih plinih, kar je mi zelo resen težava, je tudi mikrodelci, se pravi microparticles, in to so dvoji celo. Nekaj obrabna guma, se pravi mikrodelci plastike, ki gredo v naše vodostaje, ki gredo v zemlje, ki jih dihamo in tako naprej. Pa delci pri zaviranju, se pravi zavorne plošče, o tem noben govori, to je zelo velik problem. Delci pri zaviranju so še nekaj redov velikosti manjši od plastike in jih dejansko v nekih mestih mi vdihavamo.
električni avto je sam po sebi težji kot navadni klasičen avto. Kar pomeni, če bomo zdaj vse te avte dali težje, bo obraba gum večja, bo obraba zavojnih ploščic večja in tako naprej. Se pravi, ta problem se ne bo manjšal, ampak se bo večal. Tako da ogromen je tehničnih težav. Ogromen. Kar se tiče, sploh nekaj naj začnem. No. Da nas ne bo čas prehitev, mogoče, da gremo še naprej k vprašanjem, da se še malo ostali govorci vključijo lahko, pa se potem še malo vrnemo nazaj. Recimo to, kar se tudi zdaj omenjal, vse te tehnološke inovacije. Ne? Pač dejstvo je, da bodo to pač pripomogle k nekemu zasuku v mobilnosti v prihodnosti. Ne? Ampak vse te tehnološke inovacije pa spremljajo tudi neke socialne, torej brez preskoka v miselnosti pri ljudeh. Te tehnološke inovacije pač so same sebi namene, oziroma so te tehnološki koraki malo prepočasni. Torej, mene zanima, kje vi vidite izzive in kako se spopadate z njimi, oziroma kako naprej sploh. Pa mogoče, če začnemo kar pri Nejcu, Nejc, to je tvoje področje. Ja. Se pravi, eno od glavnih izzivov predvsem v tem je digitalna pismenost. Se pravi, zdaj se zelo veliko dela na sami, da se vse lahko naredi prek pametnega telefona, lahko rezerviraš car sharing, lahko pogledaš urnike za karkoli, vse bazira na tem, ampak zelo velikokrat pozabljamo, da nekje 20% ljudi, tudi v zahodnji Evropi, še vedno nima pametnega telefona. In to niso samo nad 65, to so tudi mlajši ljudje, ki so se odločili, da ne bodo imeli pametnega telefona, in to je velik del družbe, ki ne bo mogel dostopati do recimo teh inovacij. Zdaj, mi sami se s tem ne ukvarjamo, recimo imamo pa na našem oddelku eno doktorsko študentko, ki se prav ukvarja s temo The Digital Divide in kako to premostiti. Tako da je pa začela šele, mislim, da lani konec leta, tako da zaenkrat nima še veliko rezultatov. Druga stvar, ki je pa predvsem ta problem osebnih preferenc, ker po vseh raziskavah, ko smo videli, še vedno v večini primerov je avto za večino ljudi najboljše prevozno sredstvo. Zdaj, če upoštevamo recimo še ceno, pa vse drugo zraven, potem se lahko spremeni v prid kakšnemu drugemu, ampak samo po sebi, če ne gledamo vsega, je avto. In zdaj tukaj lahko to rešujemo z nekimi push politikami in pa s pull politikami. In treba oboje skupaj kompenzirati. Se pravi, treba je ponuditi neko alternativo, boljšo za okolje, za vse, hkrati pa treba tudi nekako otežiti samo uporabo, kot recimo omejevanje dostopa v mesto oziroma plačilo za vstop v ceno, manj število parkirnih mest, višja parkirnina, omejevanje števila novih avtomobilov na leto, recimo, oziroma registracije in tako naprej. Hkrati pa ja, treba izboljšati infrastrukturo za kolesarjenje, za javni prevoz. Na obeh stranih je treba priti tem naproti. Če bomo ljudi samo porinili ven iz avta in pa je dali visoke cene za plačevati, to ne bo nič naredili, hkrati pa če naredimo javni prevoz ful dober, bo večina odvisno se vozila z avti, dokler bo to dokaj v redu še. Okay. Zanima me recimo predvsem, kako se je zdaj mobilnost spreminjala v zadnjih letih in kako je COVID vplival na vse to. Se pravi, s kakšno hitrostjo se je mobilnost spreminjala do zdaj in kako je COVID pripomogel k temu oziroma zdaj vse skupaj zaustavil. Oziroma zanima me vaše mnenje o scenarijih za prihodnost mobilnosti. No? Tako da mogoče kar ja, Nejc, Jure, Mark, Maša. Jaz lahko rečem, da Nejc, izvoli Nejc. Okay. Zdaj, na našem oddelku smo delali tudi raziskave na to, kako so se trenutno spreminjale mobilnostne navade ljudi zdaj v času lockdowna in tudi vključevali, kako ljudje mislijo potovati enkrat, ko se stvari normalizirajo, če se normalizirajo seveda, kako bo, ampak zaenkrat ljudje ocenjujejo, da se bodo verjetno vrnili k svojim starim navadam, tako da kakšnih večjih sprememb tukaj sami po sebi ni za pričakovati. Zdaj med samim lockdownom seveda se je zmanjšalo uporaba skoraj vseh oblik prevoza na Nizozemskem, tudi zmanjšana uporaba koles, ker ljudje enostavno niso hodili v službo, v šolo. Edino pešačenje se je povečalo, ampak to bolj zaradi tega, ko so ljudje hodili na sprehode, kakor pa za samo pot od A do B, recimo. Ok. Hvala, Jure, izvoli.
Ja, jaz sem hotel reči, da predvsem ta shared del tiste besede ACES, na katero se je zelo veliko računalo v prihodnosti, je tale COVID situacija zdaj le majčkeno pretresla, da rečem, ker bodo ljudje zagotovo malo bolj skeptični, a bojo avto delili z nekom drugim ali ne. To je bil sicer ta shared mobility sicer zelo zanimiv in smiselen koncept, ampak tukaj bo zagotovo zdaj se to spremenili in to vpliva na način, kako mi inženirji recimo v avtomobilski industriji zasnujemo avtomobila oziroma kabine in kako bi bilo možno na kakršenkoli način ljudi ali izolirati ali sterilizirati ali tako naprej. Se pravi, to je ena stvar. Druga stvar je pa, da je avtomobilska industrija, tako kot je že Mark prej rekel, bila ena izmed najbolj na udaru zaradi covida, nam je prodaja strahovito padla. Zdaj si sicer pobira, ampak mi nismo, smo naredili nekako malo analizo trga in pričakujemo, da bomo prodali več avtomobilov kot prej, ravno zaradi tega, ker bodo ljudje bolj skeptični na javne prevoze in bodo nekako dojemali ta svoj avtomobilček kot nek kokon varen. Se pravi, bo lastništvo avtomobilov spet nek luksus predstavljal, varnost, sigurnost? Na ta način, ja. Zdaj, kakšni bo tako, ja. To je pač ena izmed študij, ki smo jo izdelali. Maša, mogoče še ti? Ja, jaz mislim, da zagotovo je bil COVID oziroma je še vedno žal neka situacija, ki bo pretresla predvsem naše navade, ne. Zdaj nekako smo ugotovili kar naenkrat, da se da delo, se pravi, da je možno delo od doma, da tehnologija pravzaprav to omogoča. Opaža se mnogo manj pravzaprav vozil oziroma pač avtov na cestah, kar pomeni, da jaz mislim, da sama naša percepcija do tega, ali mi res rabimo avto ali ne, v luči tega, da se bodo tudi spremenile neke navade glede tega, kje bomo mi delali, ali bomo res cel čas v ofisu ali ne, ali bomo pač tudi od doma, bo zagotovo vplival na to, ali mi bomo, se pravi, ali bomo imeli tako potrebo po lastništvu avtomobila ali ne. Hkrati pa tudi še druga stvar, ki se mi zdi, ki je nekako v tej renesansi vrednot zadnjih let, pa mogoče je bilo pravzaprav COVID nekako piko na i, doživel je pravzaprav okolje. Skratka, vedno več nekako ljudi se zaveda, se mi zdi, da je potrebno pač nekaj spremeniti. Ob tem mogoče tudi to, če se še navežem na tvoje preteklo vprašanje, se mi zdi, da so sploh te mlade generacije zelo naklonjene temu, kjer sharing nekako niti ni tako vprašljiva zgodba, kakor mogoče pri generaciji naših staršev, recimo nekih starejših zgodbah. Se pa še vedno pojavlja, jaz temu pravim kar technology anxiety, skratka nekako nek strah pred vsemi temi novimi tehnologijami, ne. Kakor je Nejc prej omenil, vidimo, da zdaj v parih letih smo šli povsem na neko digitalno delovanje, življenje. Za nekatere je bilo to enostavno prehiter prehod, pravzaprav nas je tehnologija na nek način prehitela, ne, tako zelo nekako vse povsod prisotna je postala, ne. Se pravi, ne samo mogoče pri električnih avtih pa pri mobilnosti, ampak tudi sicer pri različnih, ne vem, govorimo o hranilnikih energije, sončnih elektrarnah, se pravi, nekem celotnem tem trajnostnem oziroma zelenem ekosistemu, ne. Ljudje v osnovi pri vsaki spremembi imajo v začetku nek odpor, dokler dejansko postopoma ne vidijo, da so to pravzaprav neki pravi koraki v prihodnost. Tako da se mi zdi, da tudi neko ozaveščanje ljudi, izobraževanje na to temo, da se premagajo vsi ti neki strahovi pred koraki naprej, se mi zdi v prihodnosti ključno. Ok, super, hvala Maša. Če se navežem mogoče kar na to vprašanje, potem vprašanje za Markota, no najprej, v katerih panogah pa državah recimo trenutno vidiš zdaj najhitrejše spremembe, kar se tiče trajnosti in če misliš, da se lahko Slovenija kaj iz tega nauči, no, od teh praks, panog, držav? Mene letelo. Ja, še enega Marka. Mislim, da je tle dosti pomembna zadeva, da je Slovenija relativno majhna država. Da je pač z tega vidika, so se že ostali govorci povedali, tudi princip drugačen. Jaz sem bil recimo 3 leta v Berlinu
in tam za življenje avta ne rabiš. Je javni prevoz dovolj razvit. Tudi se mi zdi, da so ljudje kar ozaveščeni glede tega in dejansko jaz avta nisem rabil, ne. Tako da tukaj primerjati se z nekimi ful razvitimi državami je mogoče malo težko, ne. Tudi ta odnos do car sharinga je tam čisto drugačen. Več ponudnikov je. Sploh se mi zdi, da je pomembno, da za mlade ljudi, ki so v procesu nakupa avta, da imajo že to možnost car sharinga. Se pravi, da če imaš ti avto, ti car sharing ni tako zanimiv, kot pa če avta na začetku nimaš, ne. Je car sharing avtomatsko neka opcija za prevoz, ne. V primeru pa, da takoj dobiš avto, ker ne, v Sloveniji je vsem taka situacija, da večina nas ima avto, je pa potem presedlati na car sharing mogoče malo težje z tega vidika. Ok, super. Da nas čas ne prehiti, no, pa bi kar nekako tako naredila nek zaključek s vprašanjem, še enim, potem pa damo še mogoče čas in prostor ostalim iz publike, da zastavljajo vprašanja. Tako da za zaključek bi vas rada vprašala, kaj je po vašem mnenju tisto, kar lahko naredi posameznik, kar lahko naredi podjetje, država, zato da doprinesemo skupaj k trajnosti. Pa lahko kar kdorkoli lahko. Mark, Maša, Jure. No, lahko tudi jaz. Mislim, iz mojega vidika, bi rekel, ko prihajam z te mlajše generacije, se mi zdi, da definitivno je pomembno to, da se zavedamo te transformacije, zelene transformacije, ki je potrebna. In pa mislim, zdaj kot posameznik lahko, mislim, so različni načini, ne samo v mobility, v elektriki, kakorkoli. Mislim, da glavna stvar je to, da se zavedamo pač potrebe po zeleni transformaciji in se začnemo tudi z dnevnimi rutinami mislim, nekako privajati na to in le kolektivno mislim, da bomo uspeli to, kar smo si zastavili. In pri mladi generaciji jaz mislim, da je to ozaveščanje poteka, bo še bolj agresivno, predvidevam, ampak ja, enkrat, ko bomo nekako, ko pač rečejo Američani, nekako zajahali tisti val, mislim, da bomo potem prišli v to nekakšno optimalno stanje glede tega. Okay, da se nam vse skupaj ne podaljša preveč, bom kar začela brati vprašanja iz publike, pa bomo potem na to odgovarjali. In sicer Adriana pravi, da ima občutek, da na področju mobilnosti in rabe obnovljivih virov je v planu samo nastajanje novih storitev, torej še vedno večinoma v smeri lastništva, velike potrošnje, kar mi enostavno ne gre skupaj z zeleno transformacijo, ki jo naše okolje nujno potrebuje. Kaj konkretno se načrtuje v naslednjih 5 do 10 letih na področju mobilnosti, da bo drastično pozitivno vplivalo na naše okolje? Tudi električni avtomobili ne gredo še v smeri krožnega gospodarstva, so predragi in tako naprej. Zavedam se, da imamo ljudje preradi komoditeto, vendar vse ima svoje meje. In še drugo vprašanje, za vse večjo rabo električnih vozil je potrebna ustrezna infrastruktura. Je v Sloveniji to načrtovano in kdaj? Jaz mogoče lahko odgovorim ta del vezan na polnilno infrastrukturo. Slovenija pač ima neke plane, tudi v okviru dane strani Evropske unije, koliko pač nekih polnilnic mora imeti. Jaz lahko povem, da je trenutno vezano na tole direktivo o alternativnih virih energije, ki je sicer že stara iz leta 2014 in je trenutno na ravni EU pod revizijo, tako da pričakujemo v naslednjih letih kar nekaj, jaz bi si upala reči, korenitih sprememb, da je neko razmerje na vsakih 10 električnih vozil ne bi bila ena javna polnilnica, ne, se pravi, oziroma javno polnilno mesto. V Sloveniji mislim, da smo trenutno nekje na 3,6, tako da pravzaprav v primerjavi z ostalimi evropskimi državami imamo ta luksus, da je to razmerje tako nizko. Lahko sicer po pač svoji uporabniški izkušnji povem, da so polnilnice kar že dodobra zasedene, ne, sploh bomo rekli na tistih nekih prime location v mestih. Zdaj samo načrtovanje po pač mojih informacijah trenutno ne poteka v skladu z nekim načrtom, ampak poteka saj za javno polnilno infrastrukturo predvsem v skladu z možnostmi in pa dostopom oziroma priključno močjo. Druga zgodba so pač potem seveda tudi neke polzasebne in pa zasebne polnilnice.
Pri zasebnih seveda pač nekako vsak ima električen avto oziroma to potrebo bo skušal najti možnost, da si jo postavi. Medtem ko pol zasebne, če tle govorimo recimo o nekih nakupovalnih središčih in tako naprej, je pa pravzaprav interes, razpoznavnost, lokacija tista, ki je neka gonilna sila pri postavitvi polnilne infrastrukture. Tako da tle gre na nek način vse z roko v roki od priključnih moči, pa na drugi strani tudi do nekih recimo temu marketinških oziroma lokacijskih sil, ki nekako vodijo to zgodbo. Ok. Se kdo upa odgovoriti na ta prvi del, kaj konkretno se načrtuje v naslednjih 5 do 10 letih na področju mobilnosti, da bo drastično pozitivno vplivalo na naše okolje? Mislim, da drastično pozitivno v 5 do 10 letih pravzaprav nekako vidim predvsem storitve vezane na povezovanje vseh teh različnih infrastruktur med seboj. Zdaj konkretno na e-mobilnosti, recimo vemo, da če stopimo en korak nazaj, je neka industrija e-mobilnosti izjemno zaprta v Evropski uniji. Če jaz hočem iti kot uporabnica električnega avta Slovenije na Finsko in pri tem ne imeti težav s polnjenjem, pa nisem lastnica Tesle, imam že kar neke izzive o tem, kje, kako in kaj bom jaz polnila. Seveda se pač zdaj združujejo tudi neki večji evropski playerji na neko podobno zgodbo, pač možnost polnjenja teh ultrahitrih polnilnicah, ampak še vedno smo pravzaprav daleč od neke izkušnje, ki jo imamo mi pač čez klasičnim recimo benzinskim ali pa dizelskim avtom, kjer lahko polnimo brez problema, pač vse, kar rabimo je kreditna kartica oziroma gotovina in je to. Tako da jaz si srčno želim, da razvoj na področju e-mobilnosti bo šel najprej v razreševanje povsem nekih osnovnih izzivov uporabniške izkušnje in pa seveda, kot sem že izpostavila, v povezovanju z pridobivanjem oziroma uporabo elektrike iz obnovljivih virov energije, ker v nasprotnem primeru smo pač nismo naredili prav veliko za naš planet. Jaz bi mogoče še dodal nekaj tukaj, pa mislim, da pa lahko Jure prevzame, ampak velikokrat se pač, ko se govori o zeleni transformaciji, predvsem v mobilnosti, spregleda tudi zdajšnji razvoj v pogonih, ki so pač zdaj prisotni, predvsem v avtomobilih, se pravi bencinski motori, dizel motori, in se pač spregleda sam napredek tudi v temu. Se pravi, na podlagi tega bi jaz rekel, iz mojih izkušenj je bilo narejen veliko oziroma en ogromen napredek, ki je pač pripomoril temu, ampak še zmeraj pa to tehnologija, ki ni zaželena prihodnost. Se mi zdi, da ta elektrika v prihodnosti toliko bolj poudarjena, ko se govori o zeleni transformaciji. Tako da dejansko rešitve se že dogajajo, ampak ne more biti pa tisti direkten preklop na elektriko, ki bi si ga vsi želeli. Ok. Še Jures? Bi se strinjal, ja. Tehnologija ni še razvita, kako naj rečem. Mislim, delamo že bolj učinkovite avte, ampak tukaj se gre res izboljševati do neskončnosti, do tega, da na koncu avta ne bomo več nobenega ogljičnega odtisa, kar je pa zelo težko. Tako da, to je v bistvu to. Ok, super, hvala. Zdaj vprašanje še kar nekaj, tako da jaz predlagam, da se po časovnici premaknemo naprej na predstavitev našega člana uprave, dr. Igorja Koprivnikarja, pa potem kasneje, ko bomo v breakout roomsih govorci, ki boste v eni, potem še odgovorite na ta zastavljena vprašanja oziroma se potem še vrnemo enkrat nazaj v general view, pa odgovorimo samo to, da smo približno po planu. Tako da še enkrat kasneje razložimo, kako bojo potekali breakout roomsi, ampak načeloma po predstavitvi boste razporejeni in se boste lahko odločili, a greste v breakout room z govorci, ali z nami iz kadrovske oziroma z dr. Igorjem Koprivnikarjem, članom uprave. Tako da zdaj pa kar predajam besedo tebi, Igor. Igor nam bo s predstavitvijo skupine GEN-I malo orisal naše delovanje, predstavil naše stebre poslovanja in probal predstaviti dinamiko našega vsakdana. Tako da izvoli, Igor, beseda je tvoja. Ja, samo trenutek. Lep pozdrav najprej vsem skupaj. Res mi je v zadovoljstvo, sem na tem dogodku, zahvaljujem se organizatorjem, zahvaljujem se društvu Vtis in moram reči, da imam v bistvu neko kar posebno tako afiniteto do tega dogodka. V bistvu sem drugič na tem dogodku, bil sem na tovrstnem dogodku že lani pozimi. Je namreč tako, da sem tudi sam v tujini študiral, pa v bistvu doktoriral, potem tudi pa nekaj let poslovno deloval
sodeloval, pa pred nekaj leti sem tudi en MBA še zaključil v Ameriki in sploh pa od leta 2004, ko sem v bistvu na GEN-I-ju, takrat namreč GEN-I razvijamo, pa praktično večino časa na nek način delujem v tujini, sicer delamo iz Slovenije, ampak v bistvu zelo mednarodno poslujemo. In na tem mestu bi mogoče še omenil, da smo v bistvu že kar nekaj sodelavcev spoznali preko tega našega sodelovanja z Vtisom, preko tega kanala in me še posebej veseli, da ste danes v takem širokem, mislim, da vas je danes toliko navzočih. Kar bi vam, še to mogoče, jaz vam bom na kratko predstavil, kaj dejansko kaj dejansko delamo, s čim se ukvarjamo, kdo smo, potem pa v nadaljevanju bomo potem, kot je Dona že omenila, skušali odgovoriti na čim več vprašanj, tako z moje strani, Dona je z nami, Maša je z nami, pa mislim, da tudi sodelavka Alenka Potočnik, ki v bistvu zastopa celotno našo HR področje danes tukaj. Mogoče čisto uvodoma, verjetno v Sloveniji nas poznate predvsem kot dobavitelja, v tujini nas poznajo bolj kot trgovsko podjetje, medtem ko v zadnjem času pa v bistvu vse več razvoja usmerjamo seveda v produkte, ki so usmerjeni v zelene tehnologije in postajamo na nek način vse bolj analitsko in pa tehnološko podjetje, sploh v zadnjem času. Zdaj, na nek način naše delovanje lahko opišem skozi 3 stebre delovanja, se pravi, tradicionalno smo navzoči na področju trgovanja, vsega skupaj smo na področju trgovanja aktivni v okrog 23 državah, bom malo kasneje tudi to področje podrobneje opisal in na nek način v bistvu znotraj tega stebra upravljamo en tak globalen portfelj, ki v bistvu se stoji iz ne samo električne energije, kjer smo začeli, ampak tudi iz ostalih energentov, spravi vse od plina, emisij, nekaj malega, tudi nafte, finančnih produktov in tako naprej. Medtem ko ta drugi steber, kjer nas v bistvu pozna bolj slovensko okolje, v bistvu področje, kjer se ukvarjamo z dobavo električne energije in zemeljskega plina in seveda znotraj tega stebra zagotavljamo tudi najrazličnejše B2B storitve za naše poslovne odjemalce, medtem ko sploh v zadnjem času pa se usmerjamo vse bolj v samo storitveno področje, se pravi v storitve, ki jih ponujamo v bistvu širšemu naboru naših odjemalcev. Gre se za storitve tako za aktivne odjemalce in v bistvu storitve, ki so dejansko povezani z vse več obnovljivimi viri. Namreč sploh samo področje recimo električne energije se je tekom let zelo spremenilo, sploh z obnovljivimi viri, ki se obnašajo dosti bolj stohastično in smo na poti, kot smo tudi že prej slišali v okviru okrogle mize, vse bolj postopoma v brezogljično družbo. No in mogoče tudi, kar se tiče recimo samega našega stebra trgovanja, trgovanje kot dobava, pa tudi z vidika storitev se je tekom vseh teh let v bistvu drastično spremenilo. Recimo na samem trgovanju podpiramo v bistvu odločitve vse bolj analitično, se pravi vse bolj algoritemsko podprto z umetno inteligenco, predvsem pa z analitičnimi zmožnostmi, digitalizacijo. Danes recimo, kot sem že omenil, na področju trgovanja smo prisotni v 22 državah, prisotni smo na vseh borzah, tako za finančne produkte kot produkte električne energije in plina, večinoma po celotni Evropi in v zadnjem času se usmerjamo vse bolj v zahodnoevropske trge.
Kar se dobave tiče, kot že rečeno, smo v Sloveniji največji dobavitelj, delovali smo vedno v bistvu na zelo prodoren način in pa z vidika dobave smo v bistvu prisotni tudi v okoliških državah. Medtem ko, kar se pa novih v bistvu produktov tiče, usmerjenih predvsem v obnovljive vire, v Sloveniji nas verjetno poznate, smo največji v bistvu ponudnik samooskrbnih rešitev in to pogledno na letni osnovi inštaliramo recimo do 1000 tovrstnih rešitev za naša gospodinjstva. Smo pa med drugim tudi že usmerjeni v večje proizvodne obrate na področju obnovljivih virov. Recimo v Makedoniji bomo zgradili prvo lastno večjo elektrarno v obsegu 17 megavatov v naslednjih 2 letih. Tekom zadnjih let smo v bistvu tudi zelo zrasli, recimo samo kar se tiče prodanih količin, recimo tukaj je električna energija prikazana, v bistvu iz 8 teravatnih ur na 80 teravatnih ur v letu 2019, letos jih bomo prodali več kot 100 teravatnih ur, pri čemer je recimo mogoče za orientacijo skupna poraba, celotna poraba slovenskega prostora nekje 13 teravatnih ur. Seveda posredno nam rastejo tudi prihodki, s tem, da ne s tako hitrostjo, zaradi tega, ker trgujemo tudi na finančnih trgih in z vidika trgovanja je v bistvu razmerje med fizičnim pa finančnim trgovanjem, v bistvu je vse več najrazličnejših finančnih inštrumentov v našem portfelju. Zato prihodki ne rastejo čisto vsled z prodanimi količinami. In pa seveda tudi število končnih odjemalcev. GEN-I je vedno zelo, zelo organsko rastel in za samo dobavo smo v bistvu končnim odjemalcem začeli tudi že v letih 2007 in naprej. Smo pa v bistvu tudi prvi prevzem leta 2016 zaključili, ker smo v bistvu število naših končnih odjemalcev, predvsem so to največje število seveda gospodinjstev, uspeli tudi močno povečati. Ja, v teh letih smo tudi močno zrasli, danes imamo nad 500 zaposlenih, sploh pa v zadnjih 2-3 letih smo v bistvu sistemsko začeli graditi naše zmogljivosti, predvsem zmogljivosti povezane z digitalizacijo, IT-jem in pa predvsem analitiko. Skratka, smo dejansko na poti, kjer odločitve, ki jih sprejemamo vse bolj sistematično in vidimo dejansko analitiko, splet analitike in digitalizacije, v bistvu to področje tisto, s katerim bomo v bistvu najhitreje postali res družba, ki dejansko se odloča holistično, ampak zelo sistematično z vidika vseh odločitev. Enako velja seveda tudi za steber trgovanja. Mogoče na hitro zdaj samo po stebrih. Kot že rečeno, upravljamo z enim takim bolj globalnim portfeljem, praktično čez celo Evropo. Na leto sklenemo recimo brez kratkoročnih poslov blizu 50,000 najrazličnejših transakcij in v jugovzhodni Evropi smo zdaj že kakšnih 6-7 let vodilni na tem področju z tržnimi deleži, tudi nekje do 30% v jugovzhodni Evropi, se pa zdaj v bistvu ukvarjamo s tem, s ciljem čim večje pozicioniranosti tudi na zahodnih trgih Evrope. Kot že rečeno, trgujemo z vsemi energenti, električne energije je še vedno največ, je pa tako, da na tem področju celoten portfelj predvsem vodimo preko fundamentalne analitike, scenarijske analitike, pa algoritmično podprtih rešitev. Seveda umetno inteligenco pa strojno učenje lahko uporabljamo predvsem na področjih, kjer ni toliko kozalnosti, ker v bistvu povezave med vzročnostjo in posledičnostjo ni toliko, ampak kakorkoli, to je v bistvu pot naprej do vse boljših odločitev z vidika ravnotežja med tveganji pa
profitabilnostjo. Ja, to so mogoče količine, koliko tega dejansko dodajamo v teh zadnjih, tu je narisano recimo 12 letih in na tem področju pač postajamo v bistvu vse bolj nekako cross-commodity orientirana družba z vidika trgovanja in medtem ko prav fundamentalno gledano, pa smo v bistvu najbolj prodorni še kar naprej na področju električne energije. Govorim z vidika fundamentalne napovedljivosti, ker obnovljivi viri so v bistvu drastično spremenili cel evropski trg, produkti električne energije postajajo vse bolj volatilni topogledno, sploh kratkoročni in seveda statističnih metod, statističnih orodij in pa konceptov uporabljamo seveda pri naših odločitvah vse več in več. Je pa seveda za prodornost nekega razvoja je pa seveda odgovornih, je ključnih vedno več faktorjev in kar se produktov, ki jih v bistvu tudi na področju trgovanja ponujemo trgu, res zasledujemo linijo čim bolj holističnega pristopa, stroškovno učinkovitih produktov in pa komponenta tveganja seveda prav tako ključna. Kar se dobave tiče, to je tudi tako, da smo bili deležni kar nekaj mednarodnih priznanj. Električno energijo dobavljamo tudi na sosednjih trgih, tako Hrvaškem, Italiji, Avstriji, pa tudi nekaterih državah v jugovzhodni Evropi. Smo pa v bistvu tudi, kot sem že prej omenil, tudi na področju dobave praktično vse vzpostavili zelo organsko in v bistvu danes smo na točki, kjer smo si v bistvu za naslednja leta tudi zastavili cilj izvesti kakšnega od prevzemov tudi v tujini, kar se tiče s ciljem seveda povečanja števila naših končnih strank, naših odjemalcev. In seveda, kaj je danes na tem področju najbolj ključno? Najbolj ključno je to, da se v bistvu tehnologije zelo hitro spreminjajo in tako na ravni integracij proizvodnih virov, kot na ravni odjemalcev in vsega tistega, kar se dogaja dejansko za števcev, je seveda zelo pomembna povezljivost. Povezljivost med najrazličnejšimi napravami in razvijamo se v smer, po kateri bomo odjemalcem ponudili v bistvu čim boljšo uporabniško izkušnjo, predvsem vezano na povezljivost vseh tako z vidika samooskrbe, virtualne elektrarne, baterij in tudi vezano na elektromobilnost. To sem omenil prej, skratka, postopoma se razvijamo v smer vse bolj storitev, tudi v tehnološkem smislu. In v zadnjem času postavljamo v ospredje kar nekaj inovativnega razvoja in rešitev, ki jih seveda želimo potem tudi z vidika digitalizacije ponuditi našim odjemalcem. Sonce sem tudi prej že omenil, skratka okrog 1000 streh prekrijemo na leto v zadnjem času in danes imamo v bistvu že več kot 2000 sončnih elektrarn za individualno samooskrbo postavljenih in s tem smo tudi na tem področju v Sloveniji največji, nekje s 30% tržnim deležem. Ja, to sem več ali manj omenil in zelo nam je na nek način pomembno seveda naše odjemalce
in pa potrebe spoznati. Zaradi tega tudi, kot je Maša recimo prej omenila, danes je GEN-I recimo na področju e-mobilnosti začel predvsem z učenjem potreb. Zato smo tudi pri nas v hiši, to sem zdaj sicer malo jaz preskočil, recimo najprej spostavili lasten vozni park, preko katerega, tu sem recimo zdaj malo preskočil, preko katerega, kjer danes že vključuje recimo 55 najrazličnejših vozil in na tak način dejansko spoznavamo sploh potrebe. In tako dejansko vedno delujemo, skratka skušamo v bistvu res potrebe dobro spoznati, da potem dejansko lahko lansiramo produkte, ki so potem tudi nekako najprimernejši. Pa še mogoče to. V GEN-I-ju smo tekom zadnjih let v bistvu kar močno spremenili naše delovanje, družba je postala zelo velika in vse bolj na nek način spodbujamo inovativnost in tudi na področju, in seveda kadri so nam pri tem področju ključne. In če smo prej v preteklosti v bistvu po firmi delovali bistveno bolj skozi nek individualni pristop, je danes seveda ključno sodelovanje, povezovanje najrazličnejših multidisciplinarnih ekip in na tak način res skušamo povezovati multidisciplinarno potenciale, ki jih imamo v družbi. In v bistvu tudi s področjem kadrom se v zadnjem času vse bolj ukvarjamo in samo trenutek, zdaj sem pa jaz malo, se opravičujem. In seveda skrb za osebni in profesionalni razvoj nam je v bistvu res na prvem mestu. In tu na tem slajdu je navedenih kar nekaj iniciativ, ki smo jih recimo tudi na kadrovskem področju sprovedli. Recimo en primer je Dialog, kjer to je ena v bistvu aplikacija in pa en koncept, preko katerega dejansko gradimo komunikacijo z našimi samozaposlenimi na način, da v bistvu vzajemno z timi, z posamezniki skupaj dejansko postavljamo cilje in dejansko preko tega spremljamo seveda tudi razvoj na tem področju. Tak, s tem bi jaz mogoče se zahvalil, predvsem pa sem tukaj, da na čim več vprašanj odgovorim. Kdo na mikrofon? Hvala. Hvala za tole odlično predstavitev, Igor. Zdaj pa kar predlagam, mogoče, če imate vprašanja, lahko jih zastavljate z virtualnim dvigom roke, lahko kar takole vskočite, lahko tudi v chatu, pa jih bomo prebrali. Sicer pa, kot rečeno že prej, se bomo zdaj razvrstili v breakout roomse in v eni izmed teh sob bo tudi na voljo Igor. Tam boste lahko zastavljali vprašanja v zvezi z analitiko, tradingom, financami in splošno o viziji GEN-I. Drugi breakout room bo HR kadrovska, tako da midve s sodelavko Alenko Potočnik bova v tej sobi. Potem tretja soba bodo pa govorci, oziroma bo Timotej povedal, ali bojo govorci razdeljeni v dve sobi, kjer pa boste potem lahko zastavljali oziroma še enkrat postavili isto vprašanje, na katera prej nismo uspeli odgovoriti. Tako da mogoče predlagam, Timotej, če nam še tehnično poveš, kako bo to šlo, oziroma preberemo vprašanja, oziroma če ima kdo kakršnekoli vprašanja, ki bi želeli zdaj zastaviti. Ja, jaz bi predlagal, da zdaj še kar kakšno vprašanje zastavimo Igorju na splošno, ko smo vsi prisotni, vmes bo Manca aktivirala breakout rooms, kjer se bo potem lahko po manjših skupinah pogovarjali z govorci, bodo pa v dveh skupinah in sicer bo tudi vidno v imenu teh sob, kateri so kje. Vidim, da je že tudi ena roka dvignjena. Tako da, Jure, kar izvoli. Lep pozdrav, gospod Koprivnikar. Eno vprašanje. Omenili ste inteligentne sisteme, strojno učenje in tako naprej. To je blazno zanimivo področje, tudi mi ga na avtomobile implementiramo. In to, kar ste govorili o kavzalnosti, je vse res.
Cene energentov so pa blazno nihajoče in odvisne od tega, ali kdo bo zmagal v ameriške volitve, do 1000 stvari. In me zanima, ali imate v podjetju res tak sistem, ki je dovolj natančen, oziroma dovolj dober naštiman, da se lahko na njega ozrete, ali kako imate to izvedeno? Glejte, vse, kar ste povedali, je res. Skratka, sploh na dolgoročnem trgovanju prihaja do, mislim, sploh z vidika dolgoročnih produktov, se seveda vidi vse večja korelacija ali pa povezava z finančnimi trgi. In dejansko, če se osredotočimo na samo električno energijo, se v bistvu prepletata dva vzorca. En je v bistvu zelo fundamentalen. Trguje se namreč vse produkte, se pravi od produktov z dobavo znotraj ta istega dneva, za naslednji dan, naslednji mesec in tako naprej po celotni časovni osi. In seveda bolj, ko so ti produkti dolgoročni, več je seveda najrazličnejših vplivov, tako povezav z finančnimi trgi, predvsem pa povezav z ostalimi energenti, zaradi tega, ker električna energija, proizvodna je seveda, električna energija je seveda odvisna od vseh fundamentov, to pomeni, električna energija se proizvaja vse bolj z soncem in vetra, se pravi, zelo velika povezava z vremenom, potem termoproizvodna postopoma, seveda vsi vemo, usiha, ampak seveda je odvisna od cene premoga, potem električna energija se proizvaja preko plina, se pravi, igra cena plina pomembno vlogo, emisij, skratka preplet vseh najrazličnejših danosti. Ampak, kakorkoli z vključevanjem najrazličnejših energentov v sam portfelj, lahko dejansko zelo fokusirano dosežeš določene hedging učinke in določene vplive seveda izločiš. In na tak način, se pravi predvsem za tistimi deli, ki jih fundamentalno obvladujemo po regiji in pa tudi širšem evropskem prostoru, lahko seveda dosežemo določene konkurenčne prednosti. Seveda je nemogoče vedno dosegati odločitve, ki imajo nek hit rate daleč na 60-70%. To je seveda nemogoče in gre za to, da pač potrebuješ določene konkurenčne prednosti in na podlagi konkurenčnih prednosti gradiš seveda potem svoj P&L. Ampak vsi energenti, tudi kot ste omenili, sploh pa električna energija, so vse bolj volatilni in tudi na tej volatilnosti se da dejansko ustvarjati P&L. Sem odgovoril približno? Hvala. Ste, ja. Hvala. Eno vprašanje od Adriane imamo, in sicer, kaj več povedati, kaj predstavlja oziroma je mišljeno kot virtualna elektrarna? Ja, glejte, virtualna je spet zelo širok pojem. Lahko so to neposredno proizvodne enote, se pravi recimo solarna polja, vetrne elektrarne, ki jih dejansko vključuješ, ki jih dejansko agregiraš v funkciji agregatorja. Lahko so pa seveda to tudi posamezni odjemalci, ki imajo nekako prilagodljiv odjem in jih seveda vključiš na način, da jih seveda zagregiraš. In virtualna elektrarna je v bistvu nekaj je en skupek, preko katerega tržiš fleksibilnost. Se pravi, gre za to, da nabiraš en skupek opcijskosti, ki imajo seveda svojo vrednost in to vrednost lahko tržiš s prisotnostjo na borzah in pa trgih energentov. Še kakšno vprašanje? Skratka, virtualna elektrarna je v bistvu tista, ki omogoča posameznim subjektom, ki jih zagregiraš, trženje svoje prilagodljivosti. Okay. Eno vprašanje, mogoče bi še to odgovorili, potem bi pa kar predlagal, da... Da gremo v breakout room, se tako, ja.
Kako v prihodnosti GEN-I želi vplivati na lokalno oziroma slovensko polnilno infrastrukturo? No, se nekaj govora je že bilo prej o tem, pa mogoče... Ja. Predvsem s tem, da bomo v bistvu našim končnim odjemalcem, in pa govorim tako o industrijskih odjemalcih, tako kot o gospodinjstvih, ponudili produkte in pa rešitve, ki so med sabo povezljive. Skratka, naša vloga seveda ne bo izgradnja velikih polnilnic na samem omrežju, ampak predvsem naprave, ki jih bodo integrirali naše končne stranke, skratka gospodinjstva in pa industrijski odjemalci. Mogoče tle, Igor, če me dovoliš, se pravi samo še dopolnim, da ni fokus naš v javni polnilni infrastrukturi, ne, se pravi to, kjer nekdo, ki je lastnik električnega vozila, lahko parkira recimo po mestih, ampak se osredotočamo z povezljivimi produkti, tako kot je Igor omenil, dejansko na neko poslovne odjemalce oziroma gospodinjske odjemalce oziroma mi jim pravimo končni odjemalci, ne, se pravi, to sta področji, kjer se mi vidimo na polnilni infrastrukturi. Ok, hvala. Zdaj pa res predlagam, mogoče vidim, da imamo še eno vprašanje od Sare, pa jaz predlagam potem, da Sara, če to vprašanje za Igorja, mogoče da jo potem razvrstimo v breakout room in kar direktno tam vpraša. Timotej, zdaj pa na tej točki te predajam besedo, da razložiš še enkrat, kako bo to potekalo razvrščanje med breakout roomi. Ja, zdaj se vam bo na zaslonu pojavila možnost, da izberete, v katero sobo želite iti. Napisano bo govorci, ki so tam prisotni. To izberete in boste razvrščeni tja. Mi bomo tudi govorce, če se ne bodo že sami premaknili tja, prerazvrstili. Če pa komu to ne deluje zaradi stare verzije Zooma, pa napišite v chat, kam bi želeli iti in vas bomo potem Manca kot host tja prerazvrstila. Mogoče bo malo trajalo, če vas bo več, ki bo treba ročno prerazvrstiti, ampak mislim, da bi morali pri večini delati, da lahko sami izberete in lahko tudi potem iz ene sobe v drugo prehajate, kot bi bilo eno sproščeno druženje, da se po manjših skupinah pogovarjamo. Predlagam potem, da Aleš pa Katarina Trstenjak, ki sta imela prej še vprašanje za govorce, gresta pač v ta room in tam vprašata. No. Sicer pa ni nujno, da je to resno, to je pač neformalno druženje, pač nadomestek virtualni za tisti zadnji del dogodka. Tako da na tej točki bi se jaz rada zahvalila še enkrat govorcem. No, se opravičujem, prej smo malo pohiteli naprej po časovnici. Hvala lepa za udeležbo na okrogli mizi. Hvala, Igor, za super predstavitev. Tako da za tiste, ki vas te breakout roomsi mogoče ne zanimajo, se vam še enkrat zahvaljujem na tej točki, da ste namenili svoj čas danes nam, da ste nas poslušali, sodelovali pri debati. Tako da vse ostale pa res vabim, da se pridružite še tej debati. Timotej, boš prevzel pa nas razvrstil oziroma